V tem mesecu je bila proizvodnja za 0,6% večja od načrtovane, ki je znašala 490 tisoč megavatnih ur. Reka Sava se je zaradi delovanja nuklearne elektrarne Krško v juniju segrevala povprečno za 2,2 in največ za 3 od dovoljenih 3 stopinj Celzija. V tem mesecu je bilo uskladiščenih 12 paketov z nizko in srednje radioaktivnimi odpadki.